Namen tega festivala za tretje življenjsko obdobje kulture in znanja je, da starejši, kar ustvarjamo, delujemo, znamo, pokažemo javnosti, stopimo v javnost za dobrobit vseh generacij in naše družbe. In kaj bomo vse danes videli in slišali v Velenju? V Velenju boste videli razne stvari, recimo filme, ki so jih starejši delali v okviru evropskega projekta, umetniške stvaritve, ki jih delajo, razstave, so seminari, so med drugim vzporedno teče tudi seminar o medgeneracijskem sodelovanju. Družba je ena in vsi moramo biti eno, vse tri generacije, ali bomo pa kako od generacij uničili na škodo vseh treh. Tega festivala se lahko doleži vsak. Seveda tega festivala, to je odprto, tako kot je izobraževanje za tretje življenjsko obdobje odprto vsem. To je odprt dostop do izobraževanja, zagovarjamo in poskušamo vplivati tudi na širšo družbo, da bi bil odprt dostop do izobraževanja tudi za druge generacije, brez selekcije, brez točkovanja. Vsakmu dajmo možnost, da si pridobi znanje, kajti od znanja je danes preživeti odvisno, to, da preživiš, da postaneš nekaj, kar včeraj nisi bil in da pripadaš nečemu, da te ne povozi kapital in potrošniška družba, ampak da živiš po stališčih, ki si jih sam znal oblikovati in razjasniti. Vaše cenjeno ime in funkcija? Ana Krajnc, sem predsednica mreže Univerz za tretje življenjsko obdobje. Hvala lepa za pogovor.